Obožujete sneg in smučanje? Potem zagotovo poznate datum 16.1., ko praznujemo svetovni dan snega. Če imate doma smuči za alpsko smučanje, je večja verjetnost, da so slovenske. V letu 2020 smo namreč uvozili le 10.399 parov alpskih smuči. Medtem, ko smo jih skupno izvozili kar 262.245 parov. Daleč največ smuči smo izvozili v ZDA. Na drugem mestu pa je bila Francija, kamor je odšlo kar 37.027 parov.